Lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Osnovno šolo Josipa Vandota Kranjska Gora je znova obiskal učitelj iz Velike Britanije. Šola namreč že nekaj let sodeluje v projektu Native Speaker za angleški jezik, ki vključuje obisk študenta iz Anglije v sklopu angleške knjižnice Andrewa Milesa. Letos so gostili 21-letnega Beza, ki si je prizadeval, da bi otrokom na prijazen način približal tuj jezik. V Kranjski Gori mu je bilo zelo všeč. It's been amazing. It's been a wonderful city to stay in for a month. It's very beautiful. Zelo lep kraj za biti tukaj en mesec. Lepo je, mirno, imate gore, jezero, čudovito naravo. Prijetno je, zelo uživam. Šola je lepa, otroci so prijazni, srečni. Pripravili so mi tudi presenečenje za rojstni dan. Tu zelo uživam. Been really, really good. Really enjoyed it. Intervju z Bezom sta naredili učenki Ema in Manca. Vprašali sva ga v bistvu veliko stvari. Vprašali sva ga recimo, kaj mu je bilo tukaj najbolj všeč, kaj je pričakoval, kaj od tega se je uresničal, tudi kaj je v zvezi s slovensko hrano, ker vemo pač, da je probal, recimo rekel je, da mu je bila kremšnita najbolj všeč. Morda še kakšen tak zanimiv odgovor na tvoje vprašanje? Večinoma sva ga spraševali o tem, kako je on bil v Sloveniji in o takih stvarih, kot bi bralci gotov radi brali. Vprašali smo ga, kaj smo ga še vprašali? Recimo, tako kot že ima rekla, da ima najraje kremšnito, jasno mu je zelo všeč, to je tudi rekel, da imamo prelepe kraje, kle, in to se tudi strinjam. In to večina ljudi reče, ko pride v naše kraje. Kako pa izgledajo potem te učne ure z njim? Kaj vse počnete? Učne ure so bolj zabavne, bi jaz rekla, ker ne delamo samo po učbeniku, ampak se lotimo tudi kakšnih igr. Zadnjo smo recimo ugibali človeka, ne? Nekdo ni vedel, kaj je in je mogel spraševati. V angleščini seveda. In ostali so odgovarjali ja ali pa ne. In ja. Pripravili ste tudi čajanko, za njegov rojstni dan ste ga presenetili? Ne, v bistvu je on presenetil nas, da je kot praznoval svoj rojstni dan. Mi smo mu tudi naredili darilo, z našo sliko z njemu, v kateri, da se nas bo spominjal, ker on zdaj odhaja. Drugače pa ja. Skratka, trenutki z njim so bili tukaj zanimivi, nepozabni. Ja, to pa definitivno. Bes je po rodu Nigerijec, pri 9 letih pa je z družino prišel živeti v London. Ima brata dvojčka in starejšo sestro, študira pa na Cambridgeu. V Kranjsko Goro se bo nekoč morda vrnil kot turist. Possibly yes, definitely. I'm not going to say no. Verjetno da, zagotovo temu ne bom rekel ne. Rad bi videl, kako je tu po zimi. Če bom imel čas, se vrnem in rad bi užival na snegu, v smučanju ali pa kakšnem drugem športu. Any other winter sport? V Evropskem tednu športa je občina Kranjska Gora v sodelovanju z Zdravstvenim domom Jesenice in Športno zvezo Jesenice pripravila test hoje, ki je potekal za dvorano Vitrancu v Kranjski Gori.
Tukaj smo v okviru tedna športa, Evropskega tedna športa, izvajali testiranje 6-minutnega testa hitre hoje. Zakaj je pomembno to izvajanje? V bistvu zelo hitro hojo ljudje v 6 minutah ugotovijo, kakšno udaljenost prehodijo, izmerimo srčni utrip in na osnovi izračunov za določeno starost udeleženca dobimo rezultate. Današnji udeleženci so vsi imeli nadpoprečne rezultate. Z temi rezultati v bistvu ugotovimo, v kakšni telesni zmogljivosti so ljudje. In zakaj so se udeleženci pravzaprav odločili za udeležbo na testu hoje? Iz radovednosti, ker še nisem na takem testu nikoli bila, pa sem rekla, grem pogledat, kako to zgleda, in je tole potekalo kar zelo v redu. Sem kar delegatka Društva invalidov Kranjska Gora. So rekli, da je kar v redu še vse za enkrat, glede na EMŠO. To je kar priporočljivo, da človek včasih malo sebe testira, pa da ve, pri čem je. Osrednja tema oziroma sporočilo kampanje ob tednu športa ostaja poziv Be Active, torej bodite oziroma bodimo telesno aktivni. Cilj kampanje je vse ljudi spodbuditi k telesni dejavnosti ne le med tednom športa, temveč vse leto. Prostovoljni gasilci iz Kranjske Gore so v četrtek izpeljali gasilsko vajo pri nekdanjem hotelu Klasu Kranjski Gori. Ja, danes smo izpeljali društveno gasilsko vajo s predpostavko požar v stanovanjskem objektu, večstanovanjskem objektu z poškodovanimi osebami z namenom, da kakor vsak let pa večkrat na let, ko moramo potrenirati o uporabi opreme, strojev, pa še bliža se mesec oktober s požarne varnosti. Koliko gasilcev je sodelovalo, s koliko vozili? Sodelovali smo z 4 vozili, sodelovalo je 18 gasilcev in pa 6 kot ponesrečenci. Kako ste zadovoljni s samim potekom? Ja, kot na vsaki vaji zmeraj pogruntamo, kaj nam manjka, da se kaj novega naučimo. Tudi danes smo nekaj zgruntali in bomo v najkrajšem možnem času vse to odpravili. To seveda ni edina vaja, že prihodnji teden bo na sporedu nova? Ja, prihodnji teden se obeta nova vaja, ki bo malo večjega obsega, kjer bo več društev iz naše občine. Šlo bo za hotel Alpina, sicer ne se ni skrivnost, da to povem. Tam bo vodja drug, ne jaz, in predpostavka vsega bo enaka, da se naučimo, da spet sprobamo opremo, da se srečamo tudi na konc koncev, pa da obnovimo znanje. Turistično društvo Rateče Planica pa je v četrtek pripravilo predavanje Virusi Slovenije. V goste je prišla predavateljica Petra Škarja. Namen današnjega predavanja pa je, da dvignemo pri ljudeh motivacijo, in sicer glede na tempo življenja, v katerem pač živimo, se vsi spopadamo s stresom, z depresijo, ne nazadnje z nemotivacijo, da ljudem pokažemo, da je motivacija velik dejavnik pri doseganju ciljev. Rateške turistične delavce pa v oktobru čaka še organizacija SMNA. Ja, v mesecu oktobru, in sicer tretjo nedeljo v oktobru 21. letos pride, pa pripravljamo tradicionalni rateški SMN. Potekal bo od 9. do 2. ure na vasi, na trgu na Gorici. Pripravljamo pa ponudbo lokalnih jedi in pijač in pa predstavili se bodo tudi ponudniki domače pa umetnostne obrti. Športteh, dogodek, na katerem sta se združila tehnologija in šport, so v petek prvič pripravili v dvorani Vitrancu v Kranjski Gori. Tanej, kaj je bila tvoja prvotna želja? Zakaj delati ta dogodek? Moja prvotna želja je v bistvu bila to, da nekaj sebe naredim. Ne? Nismo še vedeli, kako se tega točno lotati. Ne?
vedeli smo neki, jaz sem vedel že odskos, da se hočem ukvarjati s športom. Zanimala me tudi tehnologija in pa sem jaz pomislil, kako bi zdaj to združil, pa naredil en boom, nekaj novega, nekaj tako. In res tudi za naprej pač mislim, da gremo v to smer, no, nekaj hočemo iz sebe narediti. A si zadovoljen z obiskom, glede na to, da je to prvič v Kranjski Gori? Jaz mislim, da za prvič je tole top. Jaz mislim, da je zelo dober, pač, ratelj. Res bi se zahvalil vsem, ki so prišli podpret, no. Tako da ja, jaz sem zadovoljen. Verjetno je pa vaše sporočilo tudi to, da mlade vseeno te tehnologije, ki je v teh časih preveč malo spodbudite k športu, a je res? To je res, to je res. Mi hočemo s tem tudi motivirati ljudi, predvsem mlade, ki sedijo z računalnikom, jih motivirati za šport in pokazati nove načine za šport. Tako da ja, gremo v to smer. Tudi turizem Kranjska Gora je podporil ta dogodek. Zakaj se ti to zdi zanimivo? Ja, res je. Že v prvi vrsti lahko rečem, da nas veselijo stvari, ki so drugačne, inovativne in v turizmu Kranjska Gora take stvari vedno podpiramo. Še bolj nas pa veseli to, ker so prišli s to idejo domači fantje. Poleg tega pa gre vse v tehnologijo 4.0 in tudi turizem Kranjska Gora temu sledi. Jeden takih dogodkov, ki je prvi v Sloveniji na to vrsten način, viralna tehnologija ni več prihodnost, ampak je sedanjost. In mislim, da smo lahko ponosni, da so fantje iz Kranjske Gore prepeljali nekaj tazga tukaj k nam pokazali. In mislim, da je to ena taka zelo fajna začetna točka, iz katere se bo pa lahko nadgradil v nadaljnjih letih to v enega, po mojem, bolj prepoznavnih IT dogodkov. Šport teh pa seveda ni minil brez dobre glasbe. Svoje vino, na katerega so zelo ponosni, bohinca. Vsako leto ga potopijo v globine Bohinjskega jezera, kjer zori in dobiva poseben okus ter barvo. Potop slovesno obeležijo, prav tako pa slovesno obeležijo tudi njegov dvig iz globin. Vino imamo spravljeno na skrivni lokaciji na 45 metrih. Lepo ga hodimo celo leto malo gledati, pa obračati, tako da ni sam. Na bohinca so v Bohinju seveda ponosni. Moram reči, da smo bohinci kar ponosni, da se zgovarjajo izven Bohinje, da imamo bohinci svoje vino, čeprav nimamo vinorodnega okoliša in ga tudi ne smemo imeti, ker je pač naj vina ne bi imeli, imamo samo fermentirano pijačo. Moram pa reči, da nam je kar malo v čast, da so se zbrali tukaj te tako imenovani vinogradniki in da pripravljajo pa naredijo to vino, ki smo ga danes tudi potopili. Moram reči, da je to tudi dober, lep ali pa rekel, dogodek, ki je prav, da se dogaja v tem času, ki je nekako na zaključku sezone in da to postane nekako tradicija. S tem se tudi malo promoviramo, pohvalimo in pa glavno, kar je druženje, da se tu na obali jezera dobimo in pa družimo bohinci. Opažamo, da je tudi vedno več tujih ljudi, ki pridejo pogledati, ki jih zanima, ki so slišali, ker le ne nazadnje je vino v Bohinju, pridelano vino v Bohinju, redkost, bom rekel, da se lahko pohvalimo
v teh gorenjskih vaseh, da imamo to. Letos, bom rekel, je to še bolj podarjeno, da je pridelano, ker smo pač upoštevali pripombe nekaterih tudi takih vinogradnikov, kot smo mi, izven Bohinja, in nam priznajo vino šele takrat, ko bomo pridelali vino doma. In letos, jaz mislim, da ta prva letina bo pridelana doma v celoti, tako da bomo lahko rekli, da smo ga pridelali prav tukaj v Bohinju. Bohinc pa bo kmalu romal iz globin v višave, kar na vrh Triglava. Ja, vino smo, kot ste videli, vzdignili z 45 metrov in to vino ima eno veliko posebnost, kajti naslednji teden ga bomo dvignili na 2864 in to prav na poseben način, kajti s tem vinom gremo po sledeh prvopristopnikov, čez začnemo v vasi Savica, gremo čez Senožeta, do Uskovnice, planina Konjca, do Vodnikove in naslednji dan na Triglav in potem bomo tam z veseljem s tem bohinjskim vinom tudi nazdravili. Da se je zgodba o Bohincu sploh začela, pa so zaslužni pri Tripičevih. Ja, tako, če jaz pogledam samo leto nazaj, recimo tukaj v moji levi roki imamo letnik 2012. Takrat smo imeli zelo skromno letino in nas ni bilo veliko, zato smo polnili v pol litrsko steklenico. Naslednjo leto se nam je že povečalo in tako, da se vsako leto povečuje, tako da v desni moji imam recimo letnik 2016 in od takrat naprej polnimo tudi 0,75 steklenice. Letošnje leto kaže pa izrazito lepo, mislim lepo, količinsko bo veliko grozdja, sladkorja bo dovolj, to se pravi, alkohola bo dovolj in vse kaže, da bo to v redu letina. Pa še to je recimo za letošnjo letino smo se odločili, da ne bomo več grozdja vozili na Dolenjsk, ampak ga bomo prešali in kletarili v Bohinju. Imamo pri enemu našemu vinogradniku klet, nabavili smo vso opremo in to se pravi, letošnji sprejem grozdja in kletarenje bo praktično v naših rokah. Bohinc pa bo po novem na voljo tudi otrokom, seveda v malce drugačni obliki. Kot lansko leto, no, tako povedala, sem se zavezala, da bomo tudi nekaj za naše malčke naredili in smo naredili sok iz grozdja, tako da grozdni sok za livec smo zdala naredili, sirup v bistvu, tako da imajo tudi naši otroci svojo novo pijačo. Bohinčka smo poimenovali to zadevo. Dragi gledalke in gledalci, zdaj pa prelistajmo še koledar prireditev. Muzejski večer v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani bo v petek ob 18. Planinsko društvo Jesenice obvešča vse planince in planinke, da je zavetišče pod Špičkom že zaprto. Z jutrišnjim dnem bodo na žičnicah v Kranjski Gori že začeli predprodajo smučarskih vozovnic za prihajajočo sezono. Toliko smo pripravili za tokrat. Imajte se lepo in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!